V ljubljanski porodnišnici, kjer se vsako leto rodi 6000 novorojenčkov, so ta teden končali prenovo 4 poporodnih sob. Omogočili so jo MK Group, Gorenjska banka in AIK banka. Še enkrat hvala lepa donatorjem za velikodušno potezo. Seveda vabimo tudi ostale donatorje ob tej priložnosti, da se takim gestam pridružijo. Sobe so želeli urediti po zgledu najsodobnejših bolnišnic po svetu in tako tudi mamicam v Sloveniji omogočiti izkušnjo, ki jo ponujajo le najboljše evropske porodnišnice. Našim programom Podrška porodici želimo da pružimo podršku mladim porodicama u Sloveniji i svim zemljama regiona u kojima poslujemo. Verujemo da svi mi u Jadranskoj regiji delimo isti cilj, da podignemo natalitet. Za tako nešto presudni su uslovi koje kreiramo za buduće roditelje i za njihovu decu. Od uslova u kojima se rađa život do unapređenja uslova za život i rad svake porodice. Gorenjska banka odlično povezuje tradiciju s najsodobnejšim rešitvami. Naša donacija v vrednosti 120 tisoč evrov je bila v celoti porabljena za obnovitena dela in veseli nas, da smo v sodelovanju z ZKC Ljubljana ter porodišnico Ljubljana uspeli v tako kratkem času uresničiti zelo zahtevan projekt. Želimo si, da bi z ustvaranjem čim boljših pogojev za nove začetke prispevali k nadaljnjem razvoju družbe, predvsem pa zaupanju v naše nove generacije. Novih prostorov po najvišjih standardih zdravstvene nege in oskrbe se seveda ob skrbnih in predanih zaposlenih v ljubljanski porodnišnici najbolj veselijo bodoči starši. Gre za eno res veliko spremembo, ker najenkrat je na svetu nova oseba, ki jo še sploh ne poznaš in se mi zdi res pomembno, da imaš tiste prve trenutke za sebe, da imaš možnost, da sploh spoznaš otroka, otrok tebe in otrok v končni fazi tudi očeta, tako da to se mi zdijo res taki bistveni, pomembni trenutki. No. S prenovo poporodnih sob te bodo udobje in zasebnost prvim družinam nudile že v prihodnjih tednih, pa ljubljanska porodnišnica začenja cikel obsežnejših prenov. Takale donacija je zdaj nek začetek, da mogoče lahko tudi poporodno okolje malo izboljšamo, spremenimo in uskladimo z standardi, v katerih zdaj živimo. Tako da upamo, da te 4 sobe so samo začetek vaja za to, da v bistvu počasi na ta način prenovimo večino naših sob.